Franc Umek se je leta 2002 v ustanovljeni literarni sekciji snovanja pri Novomeškem društvu upokojencev pridružil pred 18 leti, ustvarjalno žilico pa najraje udejanja v poeziji. Hrepenenje. Nekje v podzavesti hrepenenje živi. Ukrasti košček zelene opojnosti, ponesti ta košček lepote v daljni kraj. Tedaj spal bi ob tebi, slišal bi šumenje tvojih gozdov, čutil bi vonj krepilnega zraka, o, hotel bi te vsega ukrasti. A jaz le grudico nosim na prsih, ob njej pa sanjam o tvoji širjavi, o tvoji zeleni opojnosti, o sreči ljudi v tvojem naročju. A jaz le sanjam s to grudico, tesno prižeto na prsi. Ko bi mogel te seboj ponesti, ko bi mogel, o Pohorje. Oda naravi. Tenkočutno s prsti drsi prek telesa, prekojenega s strastjo in gorečnostjo. Drgetanje prevzame vse, kar telo ljubečega premore. Sokovi strasti valovijo, kri se peni, zavest izginja. Prevzema ga sladek opoj, kot v sanjah zaznava vroča dogajanja in še zadnji drget strune. Strelica šine, lok se sprosti, le struna še niha in poje tihi, nežni napev naravi v zahvalo za njene darove. Roži. Onkraj plota je rdeča roža, nežna, dehteča in sabohotna. Roka, ki je cvet poboža, trnjem se ne ogne. V domačem vrtu roža v razcveto prstov ne ogroža, drhte se jim upogne.